Sem Vid Kolarič, kreativen, zvedav in vedno pripravljen na izzive. V svojem delu uživam, zadovoljen pa sem šele, kadar so z mojim delom zadovoljni drugi. Rad fotografiram, saj je vsaka slika po svoje lepa, ima svoj pomen in svojo zgodbo. E-portfel je nova možnost, nov izziv. Poiščite me na www.createin.eu.